Lepo pozdravljene, cenjene gledalke in gledalci. Vračamo se z oddajo 7, v kateri bomo vsak teden objavljali dogodke iz Slovenije in sveta, ki so zaznamovali pretekli teden. In o čem so mediji največ poročali od 19. do 25. januarja? Poglejmo. Vlada želi nadaljevati postopek privatizacije 15 slovenskih podjetij v državni lasti. Del politike, ekonomske stroke in širše javnosti temu nasprotuje in se zauzema za ohranitev podjetij v državni lasti, drugi del pa zagovarja prodajo. Zdaj v javnosti potekata dve peticiji. Pobudniki peticije za privatizacijo in depolitizacijo slovenskega gospodarstva so v enem tednu zbrali 8500 podpisov. Peticijo proti privatizaciji in proti razprodaji državnega premoženja pa je podpisalo prek 13000 ljudi. Kot vsako leto je pri uveljavljanju posebne olajšave za vzdrževane družinske člane pri dohodnini potrebno oddati vlogo na davčni urad ali preko spletne povezave e-davki in sicer najkasneje do 5. februarja. Po tem datumu olajšave za vzdrževane družinske člane ne bo več možno uveljavljati. Prav tako lahko izberete, da 0,5% dohodnine namenite zvezi, svojemu društvu ali kateri drugi nevladni organizaciji. Na grških parlamentarnih volitvah je zmagala levičarska stranka Siriza, voditelja Aleksisa Ciprasa. Siriza je prejela 36% glasov, na drugo mesto pa so se zavihteli konzervativci premierja Antonisa Samarasa z nekaj več kot 28% glasov. Sledi skrajno desničarska Zlata Zora z dobrimi 6%. Siriza bo verjetno zasedla 149 poslanskih sedežev v 300-članskem parlamentu. Obljublja nova pogajanja o pogojih mednarodne finančne pomoči in je napovedala, da se bo z mednarodnimi posojilodajalci, kot so Evropska unija, Evropska centralna banka, Mednarodni denarni sklad, pogajala za pravično in vzdržljivo rešitev za Grčijo in za Evropo. Lansko leto je v Afriki zaradi virusa ebole umrlo prek 3000 ljudi. Epidemija se v Zahodni Afriki počasi umirja. Cepivo proti eboli je izdelalo podjetje GlaxoSmithKline v sodelovanju z Ameriškim inštitutom za zdravje. Prva pošiljka, 300 odmerkov, je že prispela v Liberijo, kjer se bodo v prihodnjih tednih začela 3 obsežna poskusna cepljenja, ki bodo pokazala, kako učinkovito je cepivo. Avstrijski parlament je sprejel zakon, po katerem bodo tudi lezbike imele pravico do umetne oploditve. Zakon predvideva možnost zbiranja jajčec in zunajtelesno oploditev, še vedno pa prepoveduje nadomestno mater. Avstrijsko ustavno sodišče je 14. januarja letos umaknilo prepoved posvojitve otrok za istospolno usmerjene pare, ki še vedno nimajo pravice do poroke, medtem ko jim je priznana istospolna partnerska skupnost. Sledijo novice iz sveta gluhih. Svetovna zveza gluhih je v sodelovanju z Zvezo gluhih Bosne in Hercegovine pripravila delavnico za gluhe skupnosti na balkanskem področju z naslovom Človekove pravice gluhih v Bosni in Hercegovini – dolga pot do enakosti. Ta bo potekala v petek 30. januarja v Mostarju. Delavnice se bo udeležil tudi predsednik Svetovne zveze gluhih Colin Allen. V soboto 24. januarja je Društvo gluhih in naglušnih Podravja Maribor izpeljalo mednarodni turnir v futsalu in odbojki z rekordno udeležbo, saj je prišlo skoraj 400 gluhih in naglušnih iz Evrope.
Vzrok za tako visoko udeležbo je bila okrogla, 10. obletnica mednarodnega turnirja gluhih v futsalu, na katerega se je prijavilo 21 ekip iz Slovenije, Avstrije, Češke, Slovaške, Nemčije, Hrvaške, Bosne in Hercegovine, Srbije in Turčije. Turnir v odbojki za ženske je bil organiziran že petič po vrsti. Prišlo je kar 8 ekip iz Slovenije, Madžarske, Hrvaške, Srbije ter Bosne in Hercegovine. V futsalu je zmago slavila ekipa iz Nove Gradiške na Hrvaškem, v odbojki pa ekipa iz Budimpešte na Madžarskem. Slovenke so osvojile drugo mesto, Valerija Škof pa naslov najboljše napadalke. To je bilo vse v tokratni oddaji. Hvala za pozornost in se vidimo ponovno čez en teden. Nasvidenje.